Prva dva glampinga, kategorizirana v Sloveniji, sta glamping kolinija Adria Vilič, ki je pridobil 5 zvezdic. Ja, kjer bi rada povabila gospoda direktorja Florjana Nasveta, da prevzame tole nagrado. Nagrado, certifikat. Zvezdice prevzame. Jaz bi vam rada čestitala za 5 pridobljenih zvezdic in Award of Glamping imenu. Vam predajam prve pridobljene zvezdice na svetu v glampingu. Če se malo obrnete, da bomo lahko... Certifikat in tabla, ki boste lahko zunaj na vaš glamping obesel. Proti pomagal proti kameram, ne? Zvezdice se mora videti. Čestitke, no? Kaj vam pomeni ta kategorizacija 5 zvezdic? To pomeni, da smo na pravi poti, da delamo prav in da širimo ponudbo inovativnosti, drugačnosti, ki je za nas značilna.